Hej, hej, hej. Si bobnar in si želiš imeti drum cover? Potem sem pravi zate. Sem bobnar Simon Škrlec, po izobrazbi profesor razrednega pouka, sedaj pa sem samo zaposlen v kulturi. Bobnarske videe snemam že 10 let in posnel sem že več kot 400 drum coverjev. Sedaj pa sem se odločil, da bom te bobnarske videe pomagal posneti tudi tebi. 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 Imam vso opremo in znanje, da lahko pripravim projekt za snemanje. Posnamem zvok s 16 mikrofoni. 3 videe iz različnih kotov, naredim miks posnetih bobnov, vse to sestavim v video in ga na koncu objavim na moja socialna omrežja, kjer te predstavim širši množici. Že z enim posnetkom dobiš reference, kot so zmožnost prilagajanja in snemanja, sposobnost učenja pesmi in odigranja pesmi v celoti, pokažeš svoj stil in naravo igranja, glasbeniki pa te vidijo igrati in kaj hitro lahko dobiš možnost sodelovanja z bendi. In točno to se je zgodilo tudi meni zaradi teh mojih bobnarskih videov. Začel sem sodelovati z bendom Melekeš iz Izraela, založbe Nuclear Blast. Od tebe, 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 zahtevam, da se pesem naučiš v nulo. Ker samo takrat bo v bistvu posnetek in vse posneto, primerno za obdelavo in objavo. Ko prispeš v Maribor, ti bo v povprečju vzelo od 40 do 120 minut časa, seveda odvisno od tvoje pripravljenosti. Meni pa bo pustilo še kar nekaj ur dela. Če pa pesmi še ne znaš zaigrati in bi se rad naučil in jo posnel, pa ti seveda lahko pomagam doseči tvoj cilj. Sedaj pa pozor, v komentar napiši, katero pesem bi rad posnel in Božiček Simon bo izbral enega, kateri bo za Božič prejel svoj prvi ali pa svoj 401. drum cover. Lahko označiš tudi prijatelja, sošolko, sosedovega mačka ali pa sorodnika bobnarja in mu tako omogočiš pot do zanimivega božičnega darila drum coverja. Preverimo YouTube, Instagram in Facebook kanal, kajti tam bom izbral enega, ki bo komentiral ali pa delil moje videe. Če te zanima, mi piši v zasebno sporočilo ali na mail. Se vidimo!